Rdeća nit današnje revije je Če bi se svet nazaj vrtil. Tako kot so besedila v pesmi, ki jih bomo danes slišali zelo domiselna, tako je tudi domišljija otrok brezmejna. Skozi celotno revijo bomo slišali zapisane misli otrok na vprašanje, kaj bi se zgodilo, če bi se svet nazaj vrtil. Še prej pa se prepustimo najmlajšim pevcem. Na oder vabim otroški pevski zbor Kobanček iz vrtca Kobanček osnovne šole Selnica ob Dravi. Zborovodkinja je Ladislava Miloševič, pesmi nosijo naslov Kaj tebi, mucek mali, popotnica in cici škrat. Za njimi bo na oder prišel otroški pevski zbor vrtca osnovne šole Lorenz na Pohorju z zborovodkinjo Saro Kraner. Slišali pa bomo pesmice Marko skače, Zajček Zlatko in Murenčke. Izvolite. Cici, cici, škrat, cici, posteljo, kje spat, cici.
zavrtel. Otroci osnovne šole Janka Glazerja Ruše so zapisali: vse bi bilo narobe, noč bi bila dan in dan bi bila noč. Hodili bi nazaj ali bi kam prišli. Sedaj bomo gotovo, saj bo na oder prišel otroški pevski zbor Čebelice osnovne šole Janka Glazerja Ruše pod vodstvom zborovodkinje Darinke Jesenko. Zapeli bodo Tri čebele, jaz pa pojdem na Gorenjsko in Ura je na morje šla. Izvolite. Thank you.
nehal bi se starati, narobe bi se oblačil, ampak bi se navadil. Pesmi bi moral peti nazaj. Otroci otroškega pevskega zbora osnovne šole Lovrenc na Pohorju pa ne bodo peli nazaj. Zapeli bodo Pleši pleši črni kos, Spalni vlak in Ištevanka. Njihova zborovodkinja je Jasmina Dobaj. Oder je vaš. Thank you.
bi bilo videti, če bi hiše stale na strehi, hodili bi po rokah, ptički ne bi leteli, ampak samo hodili po tleh, avtomobili bi vozili nazaj. Naslednji, ki bodo na ode prišli naprej in ne nazaj, so pevci otroškega pevskega zbora osnovne šole Selnica ob Dravi, zborovodkinja je Marinka Šober, zapeli na bodo in Števanko, ženska bo zvoza prevrnil in zaporedne otroke. Izvolite. Oh,
Kadar pa jih žalost plači, solze jih kot nas bolijo. Ko nekoč jih pamet sreča, bodo kakršne bi radi. Malo dobri, malo slabi, kot je pri ljudeh navadi. Zato rej za šalo to pesmico malo pošiljam koridim na bok. Ej, buče napite, pred frigane zvite, naj sreča vas spremlja povsod. Naj sreča vas spremlja Duhci osnovne šole Janka Glazarja Ruše. Zborovodkinja je Darinka Jesenko, pesmi pa nosijo naslov Petelinček je na goro šel, Grajski strah in njihova zadnja pesem nosi naslov Če bi se svet nazaj vrtel. Prisluhnimo, kaj se je zgodilo v pesmi. Thank you.
V nadaljevanju se nam bodo predstavili malo starejši pevci. Predstavili se bodo mladinski pevski zbori. Pohorju na Lorenz. Ja, tako bi bilo, če bi besede brali nazaj. Pa ne bomo. Prisluhnili bomo mladinskemu pevskemu zboru osnovne šole Lorenz na Pohorju. Zborovodkinja je Jasmina Dobaj. Zapeli bodo, kje so tiste stezice, srčava in vse to za tvoj nasmeh. Izvolite.
motal, če ne bi imeli elektrike. Sedeli bi v temi, govoriti bi morala zelo glasno, da bi me slišali, vendar pa je bilo tudi včasih brez elektrike zelo prijetno. Osnovnošolec je zapisal, čas bi se upočasnil, ljudje bi se vrnili v tiste dobre stare čase, ko je bilo vse bolj preprosto. Mladinski pevski zbor, dekliški klub, osnovne šole Selinca ob Dravi nas bo popeljal v prijetne čase. Njihove pesmi nosijo naslov O vrba, svetloba in sonce pomladi, zborovodkinja je Marinka Šober. Izvolite. Thank you.
za druženje ob večerih in popoldnevih. Ja, res je, mogoče nam večkrat primankuje časa ali pa si ga ne znamo vzeti. Za druženje z otroki, prijatelji. Bodimo prijazni in se nasmejmo. Saj nas smeh nič ne stane. Marsikomu pa polepša trenutek ali celo dan. Mladinski pevski zbor osnovne šole Janka Glazerja Ruše nam bo sedaj kot zadnji zbor pričaral prijetne trenutke in nasmeh na obraz. Prisluhnimo pesmim Mlin, prva sreča in Sing Sing. Zborovodkinja je Darinka Jesenko. Izvolite. Yeah.
otroci so nanizali kar nekaj misli, o kateri je potrebno premisliti. Si vzamemo dovolj časa za svoje otroke, jim namenimo dovolj pozornosti, dovolj prijaznosti. Pregovor, otroci so naša sreča in naše bogatstvo, res drži, vendar se dovolj potrudimo, da je tudi obratno. Vsi, ki ste si danes vzeli čas za svojega otroka, vnuka ali vnukinjo, ste ga zelo osrečili. Zelo vam bo hvaležen, saj ste z svojo prisotnostjo nagradili njegov trud in delo. Hvala vsem za prijaznost, nasmeh, podporo. Prijeten večer še naprej. Skozi prireditev sem vas popeljala Duša Hertiš.